Dela v gradbeništvu se nekako delijo na dela v proizvodnji in dela projektne narave. Pri obojih, tako v proizvodnji kot tudi pri sami gradnji objekta na terenu, so vključeni viri, kamor štejemo predvsem delovno silo, mehanizacijo in opremo ter jasno tudi material, iz katerega bo objekt kasneje zgrajen. V bistvu v gradbeništvu oziroma pri vodenju projektov delamo v glavnem z upravljanjem z viri, rabimo za njih jasen terminski plan, kateri vir bo kdaj vključen v katero delo oziroma tudi na objektu, tudi na kateri lokaciji. Ti plani so predvsem znatnega pomena pri optimalni izrabi virov, s katerimi razpolagamo pri gradbenih projektih. Torej, sama gradnja objekta, če mislimo zdaj proizvodno, je predvsem pretežno projektne narave. Kar pomeni, če je projektne narave, pomeni, da je to enkratno oziroma unikaten izdelek, ki ga predhodno še nismo naredili. Torej, to je bistvena razlika med proizvodnjo in med projektom. V proizvodnji se stvari ponavljajo, imamo več časa, da počasi optimiramo proizvodnjo v pravem ritmu, v pravem obsegu, z pravimi viri. Pri projektu pa to pomeni, da smo zadevo enkrat izvedli in potem jo mogoče še ponovimo, ampak vendar nikoli v enakih okoliščinah. Zato mora biti ta plan kakovostno in dobro pripravljen. Na osnovi plana se v nadaljevanju organiziramo in tudi potem stvari izvedemo. Seveda pa tekom gradnje pride vedno do nekih odstopanj. Torej, sprememba okoliščin oziroma okoliščine so drugačne, kot smo prvotno predvideli, kar pomeni, da moramo ves čas dejansko ponovno replanirati. Če želimo pa replanirati, moramo pa seveda tudi plan slediti oziroma vedeti v vsakem trenutku, kje smo, kaj je realizirano in kaj še moramo izvesti. V svoji naravi, če bi tako malo prenesel analogijo, je terminski plan podobno kot dobra GPS navigacija za vožnjo. Torej, peljemo se, znamo voziti po cesti, poznamo prometna pravila, vendar je vedno vsaka cesta nova, predvsem, če gremo v nek neznan kraj. Torej, lahko, če primerjamo gradbeništvo brez plana, bi to pomenilo nekako tako, kot se odpravimo na pot, brez zemljevida, počasi stihijsko in o poti sprašujemo ljudi, v katero smer bi morali zaviti po njihovem mnenju. Torej, jasno, saj načeloma pridemo do konca te poti, tudi kraj najdemo, vendar ta pot je zelo dolga in žal je veliko napačnih zavojev, napačnih ulic in podobno tudi s terminskim planom. Zato je smisel, da imamo v vsakem trenutku stanje, kje smo, kam moramo zaviti in koliko še imamo do cilja. Terminski plan včasih napačno pojmujejo, da je to samo tista zahteva naročnika pri ponudbi. Žal je to posebno drugačna zgodba, ne. Terminski plan je osnovno orodje, s katerim vodja projekta vodi projekt. Torej, vedno mora nuditi odgovor, kaj, s kom ali s čim, na kateri lokaciji in kako.